U, pokvareno. Njega bom vzel za dvoboj, da Bog da ispo. Niku pa nisem dal glas za to, ker sem slišal prejšnjo noč, da je zelo grdo v meni govoril, da Igor pa ni zmogljiv v tem šovu, da ne bo dolg trajil. 3-4 punce so prišle do mene in mi povedale to informacijo. Džubre! Prav ugadno. Kaj? Kako sem se izgledal, majke. Džubre. Džubre se dara. Maj, ti matar človek. Zdaj bo izpadu, presežem. Ti matar človek. Evo, fantje, planovanj mi je uspel. No, ben ti malo. Boris žel. Igor, daj pusti, no res, pusti. Prijdi z mano, daj. Pusti. Mene je mama vedno učila, da bom odkrit, spoštljiv do ljudi in da, če me kaj mod, se to pove v obraz. Pretrdo sem delal, da bi zelo mlajši fant od mene neki grdega govoril. A se to meni zadaril, mali? E, mali? Teb sem se zadaril, ja. A si? Ja, teb. Poprosti, ker sem se zadrl, bil sem v trenutku nervoze. Sem to povedal. Ne bom prihajal noč, ja. To bom zdaj vrgul v areno, slišil? Ma, vrš. Cela hiša govori, da za mojim hrbtom govoriš. Pri do mene pa se zmen. Bot moški pa povejo pico, kaj je? Tišina! O, Marija. Kaj lahko gremo, da pogledamo? Tudi, če bi bil on zelo blizu mene, bi jaz govoril s takim tonom, da ga dam na svoje mesto. Vedno, ko se Leo uglasi, se ga sliš do krvavca pa nazaj. Ženske so v kuhnji, jasno, tam spadaš. Zanimiv način je zbral, glede na to, da je on naredil glih gostinsko šolo, pa da je on kuhar, tako da, ne vem, zgleda tudi on pol spada v kuhnjo. Ligavac največji. Za vsakmo imaš največ zapovejat. Govori za hrbtom, kaj je na miš. Ja, za hrbtom nisem neč govoril. Sploh pa ne o tebi. Ti pa, če si z njim, jaz imam tvoja leđa. Slišu? Kva se to zdaj sploh dogaja? On se kar obrača proti meni, jaz ni kriv, ni dolžen. Povziguje glas name. Čist neč mi ni jaz. Če imaš pa ti take klošarske kolege, jih pa mej. Sem ti govoril jaz. Če mene spravaš v jezo, bom res burno z emocijami odreagiral. Mogoče kdaj ni prav. Mogoče bi kdaj mogel sam požvižgati, ampak nisem tak človek, nisem flegmatik. Jaz delam srcem stvari in tudi ta šov mogoče malo pred srcem jemljem. Moram vsejen konc dneva se zamisliti in si povedati, da je to vsejen ena igra, katero igrajo nekateri čisto, tako kot jaz, nekateri pa malo bolj umazano.